Javljamo se iz mesta Hataj, tu smo že drugi dan, izvajamo operacije preiskovanja objektov in ruševin z vodniki reševalnih psov in psi. Že včeraj smo preiskali kar veliko območje v tem mestu. Psi so tudi nakazali morebitne preživele, katere smo pol lokacije predali reševalcem. Danes ponovno delamo na različnih lokacijah z dvemi skupinami. Trudimo se, da bi bili reševalci, naši reševalci, čim več časa na terenu in preiskovali ruševine in najdli morebitne preživele. Ja, delo je zelo zahtevno. Mesto je praktično v celoti porušeno in je delo tudi zelo nevarno. Objekti so tudi v eden zraven drugega in če pride do popotresnih sunkov, ki smo jih včeraj vsaj tri ali pa štiri doživeli, pač je lahko možnost tudi, da se objekti porušijo. Zato delo je nevarno, zahtevno, ampak poskušamo urediti vse, kar je potrebno, da pomagamo lokalnim prebivalcem in poskrbimo za našo varnost.